Jaz imam mogoče malo drugačen pristop, zato ker sem iz kmetov. Smo malo drugačno vajeni živeti. Meni gore pomenijo veliko. Bi lahko rekel, moj način življenja. Vsak pohod je antistresen, če nimaš ne vem kakšnih obveznosti in pa pričakovanj. In seveda to je na vsakem pohodu je velika izmenjava mnenj, dobrih praks in pa samega načina življenja. Imeti en tabor ali izlet, vrtec, šola in posebej z motnjo duševnega razvoja, POMDR, tako imenovanim, to je fantastika. Jaz v zadnjih letih svoje tabore zelo imam mešano z invalidi in z neinvalidi, z otroki in z odraslimi osebami. Istočasno so pa na vseh teh taborih tudi prisotni eden ali dva, včasih tudi trije, ki bi lahko rekli otroci z vedenjskimi motnjami. Vsi tem, ki imajo probleme takšne drugačne, imajo tudi problem z samozavestjo. Z samozavestjo se pač dviguje prag samozaupanja in s tem seveda lahko potem s časoma podiraš gor. Ja, zame so izobraževanja eden od zelo pomembnih delov vsake organizacije dela. V letu 94-95 so me nekateri svojci naprošali, da če bi jih odpeljal na Monte San Petru, to je gora, kjer je avion padel. In pač smo šli in 96. leta so nas župan Petreta Bikisana in pa takrat tudi podpredsednik korziške vlade zaprosili, če bi lahko malo vplivali na našo politiko in na to, da bi speljali, in tako se je začela ta Korzika. In 31. maja 2008 smo postavili na gori Monte San Petru, točno tam, kjer je letalo prvič udarilo v skalo, spominsko ploščo, in pa eno leto pozneje smo na Žalah pokopali še zadnje posmrtne ostanke. Vodniki imamo že v samem statutu Planinske zveze tudi napisano, da smo prostovoljci. Če se pogleda, da v lanskem letu, ne na pamet govorimo, je bilo okrog 20 milijonov prostovoljnih ur izvedenih. In to od prostovoljnih organizacij, ki jih je nekaj čez 500. Danes marsikateri prostovoljec ne more več, tega ne zmore, ker nima sredstev za prevoz, nima za opremo, zakonodaja, ki jo nevladni sektor pomaga soustvarjati. Od zakona prostovoljstvo v društvu do uvajanja otrok v osnovno šolo s posebnimi potrebami. In še bi lahko našteval. Ves čas sem se boril glede tega za eno pravičnost in čeprav sem velikokrat dobil pol po glavi, ampak sem se vedno šel za svojo pravico in sem jo zagovarjal in to počnem še danes.